Polje, kdo bo tebe ljubil? Polje, kdo bo tebe ljubil? Spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni. Minuli četrtek so se, potem ko je pred mesecem vajeti kmetijskega ministrstva prevzela Mateja Čalušić, vendarle ponovno nadaljevala pogajanje med predstavniki kmečkih stanovskih organizacij glede zahtev, ki so od lanskega pomladanskega protesta kmetov še vedno neuresničenja. Pogajanj se je udeležil tudi novi minister za naravne vire in prostor Jože Novak s sodelavci, saj se pereča tematika dotika tudi njegovih pristojnosti. Kmetijska ministrica je bila na tiskovni konferenci po prvem delu pogajanj gostobesedna. Pogovori so potekali v smeri usklajevanj, kako naprej. Glede na vse težave, ki so bile jasno nanizane tudi v skupnem dokumentu, kjer vodimo tvoren in konstruktiven dialog, dogovorili smo se, koliko hitro smo se lahko aktivirali in kjer smo tudi cel čas zagovarjali to, da bomo upoštevali stališča slovenskega kmeta. V naslednji fazi je sestanek z samim ministrom za finance, kjer se bomo pogovarjali o sami ureditvi in možnosti sprememb obdavčitve OMD-ja, kar je eno izmed glavnih izhodišč kmetijskih organizacij in predstavnikov kmetijskega sektora. Na drugi strani smo pa pripravili tudi določena izhodišča, kako bomo usporedno z kmetijskega ministrstva pripravljali potrebne rešitve na področju samih OMD-jev. Na drugi točki smo tudi odprli problematiko uredbe o pogojenosti, nanizali nekaj rešitev, se uskladili in dosegli skupni konsens, kako naprej, saj vemo, da nas tukaj čaka sprememba strateškega načrta, kar ni enostaven in nedolgotrajen proces, zato na tej točki samo vsebinsko, kaj se bo zapisalo in predlagalo Evropski komisiji, kjer tudi v bistvu stojimo za stališči kmetijskih organizacij za lažje kmetovanje, glede na pogoje, ki so bili takrat standardizirani in tudi v tej smeri so pogovori tekli. V drugem delu sestanka smo pa jasno odprli eno izmed najpomembnejših problematik iz uvida včerajšnjih dogajanj in to so umeščanje suhih zadrževalnikov okolje in prostor in potem na tej točki predali v bistvu besedo in organiziranost sestanka Ministrstva za naravne vire in prostor. Predstavniki kmetijskih stanovskih organizacij pa po srečanju niso skrivali mešanih občutkov. Po eni strani zadovoljni, da so se pogajanja po več mesecih vendarle ponovno začela, so bili po drugi strani razočarani, ker na jasno predstavljene zahteve in nakazane možnosti reševanja niso dobili konkretnih predlogov rešitev, ampak le ponovne obljube po dodatnih analizah in novih sestankih. Predsednik sindikata Anton Medved. Danes smo se dogovorili glede nekaterih tem prišli blizu, glede drugih pa nismo dobili konkretnih rešitev. Ampak obljube po dodatnih analizah in dodatnih sestankih pri naši zahteva smo vztrajali in nismo pristali na polovične ali nedorečene rešitve. Znano je, da kmetje po državi protestirajo, so nestrpni, pričakujejo konkretne rešitve in obljubami jih dolgo več ne bomo mogli miriti. Izvzetje obdavčitev plačila OMD, v torek 22. imamo 8. sestanek na ministrstvu za finance, zahtevali smo, da se tam tema do junija zapre, kajti vkolikor ne bomo potem morali drugače ukrepati. Še bolj neposreden je bil predsednik Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije Roman Žveglič. Pričakovanja moram priznati, da so bila večja. Vendar seveda stvari treba tako kot vsakič prespati. Najbolj ključno je to, da je zagotovilo ministrstva za naravne vire in prostor, da direkcija za vode ne bo šla v razlastitve na teh območjih, kjer so suhi vodni zadrževalniki že v občinskih prostorskih planih,
preden ne bo ugotovila vse možne druge alternativne rešitev in da tega seveda ne bo še takoj. Tako da z tega lahko kmete pomirimo. Najbolj pereča tema četrtkovih pogovorov so bili torej suhi zadrževalniki, kjer kmete skrbi napovedano razlaščanje zemljišč. Minister za naravne vire in prostor Janez Novak. Ne gre za to, da bi koga razlaščali. Gre za to, da se pošteno pogovorimo o odkupih. Zemljički so za to potrebna. Pogovorimo se tudi o škodah, ki bodo po samih delih narejene in tukaj smo se dogovorili za kar nekaj alternativ, ki bomo poiskali, bodi si za zamenjavo zemljišč, bodi si za kakšno drugo urejanje. Minister Novak je še dodal. Nihče ne bo oškodovan, nihče ne bo ostal brez tega, to istočasno pa še enkrat zagotavljam, na vladi smo se mogli odločiti, da seveda pospešimo izgradnjo teh potrebnih ukrepov proti poplavam, če hočemo, da nas ne bo presedelo v neko še kaj drugega. Minister Jože Novak je kmetom zagotovil, da bo glasoval za nižjo zaščito volka na ravni Evropske unije in tudi, da se uvede cone nezaželene prisotnosti volka v Alpah, kjer varovanje z ograjami ni možno, ter za hitro ukrepanje po prvem napadu. Sicer pa so zdaj oči kmečkih stanovskih organizacij usmerjene na torkov sestanek z ministrom za finance Klemnom Boštjančičem, kjer bo glavna tema odprava obdavčitve izplačilo MD. Kot kaže, bo od izida tega sestanka odvisno, kako se bodo protesti kmetov odvijali naprej. Poslušate podcast Radio Ognjišče. Podprite nas s svojo oceno. Hvala. Dobra domača hrana je delo pridnih rok. Do četrtka nas po napovedih vremenoslovcev čaka suho vreme, od četrtka naprej pa bomo spet priča obilnejšim padavinam in tudi nižjim temperaturam. Začetek marca pa naj bi po nekaterih izračunih prinesel tudi sneg. Od minulega četrtka naprej pa je dovoljeno dognojevanje ozimnih žit in priprava njiv za setev jarin in prav ob vprašanjih, ki jih vse to sproža, bo govora v naslednjih minutah. Naš gost pa je magister Jože Mohar iz semenarske hiše RVA Slovenija, ki jo poznamo pod blagovno znamko Agrosad. Gospod Jože, lepo pozdravljeni. Lep dober dan, sem poslušal, kam Radio Ognjišče. Morda za začetek najprej vaš pogled na letošnjo zimo, kako jo ocenjujete? Če začnem z jesenjo, zelo mokra, preveč mokra, to se pravi, ko je novembra začelo deževati in decembra obilica padavin in tudi sam zimski čas, mogoče samo informacija, določeni deli države, sploh vem za Primorsko oziroma Goriško, so v zimine sejali šele v prvih dneh januarja, takoj po novem letu. To se pravi, ko pa so nastopile nizke temperature v drugih delih Slovenije, pa Bogu hvala, smo imeli zimsko dejo, marsikje, kar pomeni, da so bila ozemine zaščitene. Po drugi strani, pa če še pogledam same ozelenitve, ki so zdaj, da ne rečem, nuja v kmetijski pridelavi oziroma pokrito stal, sploh na težjih tleh, ki so bila poplavljena, vidim kar težave pri spomladanski obdelavi zaradi pač take količine padavin, ki je padla. Čeprav je vreme nagajalo, kot ste rekli, je jesen vsaj tistim, ki so bili zgodnejši, omogočala setev ozimnih žit v ustreznih terminih, se je pa potem v novembru, decembru in januarju marsikje pojavil problem napitosti z vodo, posledično smo zdaj priča propadu posevkov. Kako vidite to težavo? Res je, ozimine, kjer so tla težja, pomeni ilonata ali celo glinena tla, in kjer je zastala voda, so praktično propadle in tam nimamo posevkov. Vidi se tudi na robovih njiv, kjer mogoče, da so bila tla bolj slačena zaradi samega obračanja ob setvi in setve v premokrih razmerah, vidimo, da so tam pač rastline propadle
In žal tudi s vsemi ukrepi zdaj teh rastlin seveda ne moramo pridobiti nazaj, ker če rastlin ni več, seveda tudi z ukrepi dognevanja ne moremo pospešiti razraščanje, ker pač rastlin ni. Ko sva zdaj že pri tem vprašanju, kaj storiti s temi praznimi mesti? Kdaj se odločiti recimo na neki nivi, ki je bila precej mokra in zdaj imamo zelo redek sklop, da presejemo, na novo zasejemo. Verjetno boste rekli, da dosejavanje zdaj ne pride več v poštev. Tako je. Pri ozeminah bi se lahko pogovarjali o dosejavanju, če bi bilo možno v decembru, samo če se spomnimo, je bilo premokro. Mogoče še v prvih dneh januarja, seveda z isto ozimno sorto, z jarinami pač dosejavanje ne moremo izvajati z enega samega razloga, ker dozorijo praktično 14 dni po zeminah in bi bilo nemogoče požeti to skupaj. Odločanje ali pustiti ali domače povedano uničiti in na novo zasejati, pa se gre v tem, ali je vsaj polovica rastlin še tam oziroma tam, kjer so prav prazni deli njiv, po mojem mnenju nima smisla razmišljati o drugem kot o ponovni setvi jarin in kar pomeni kasneje, seveda, če so to večje površine, da je to možno ločeno požeti. Po drugi strani pa pri razrečenih posevkih lahko s prvimi dognevanji z dušikom, sploh pri sortah in pri ječmenih, pri pšenicah, če govorimo o žitih in tudi na vse zadnje pri tritikali, spodbudimo razraščanje, ker vemo, da določene sorte se zelo intenzivno razrastajo in s temi prvimi obilnimi odmerki dušika lahko spodbudimo razraščanje in pokrijemo del manjka rastlin, to se pravi s bolj intenzivnim razraščanjem. Torej, če vas prvo razumem, zelo dobro iti na nivo, se odločiti potem po ogledu, kako in kaj. In tam, kjer je stanje res slabo, torej se odločiti za to, kakšno agrotehniko, dovolj brana in ponovno sejanje ali preoravanje? Če niso tla preveč zbita, seveda lahko recimo vrtavkasta brana in plitva obdelava, če pa so tla zblita, mogoče, zelo zbita, mogoče podrahljavanje ali se pravi, ni ovezen plug, če se da obdelati tla. Na vse zadnje, na površinah, kjer pa je samo manjko na koncih, manjših nivah, jaz mislim, da pa tega nima smisla početi, je znovno setvijo, ampak pustiti pač ta prazna mesta in se bolj posvetiti tistim delem nive, ki so, recimo, kjer so sklopi še v redu, da je dovolj rastlin na kvadratni meter, da lahko pričakujemo en normalen pridelek oziroma se bolje odpovedati robovom, ki so recimo bili poplavljeni, uničeni, da tam ni rastlin, kot pa iti s ponovno setvijo, ki pač pomeni ponovno strošek in na vse zadnje lahko tudi manjši pridelek kot s solidnim posevkom ozemin. Tako, poglejte, zadnje tople dni je opoziti, kako so se žita pravzaprav prebudila. Od četrtka 15. februarja naprej je tudi dovoljeno dognojevanje žit. Kaj bi torej glede tega svetovali? Rekel sem že na začetku, do četrtka nas čaka tudi še dokaj suho vreme, izkoristiti ta čas? Tako je. Trenutne dnevne temperature se gibljajo kar med 10 in 15 stopinj po nekje v Sloveniji, samo nočne so niže. Vemo, da žita, ko so nekako temperature nad 5 stopinj Celzija, začnejo odganjati in kdor bo stopil zdaj na nivo, bo videl, da se je rast praktično začela. Zavedati se moramo, da pri žitih ozeminah s prvim dognojevanjem delamo pridelek, se reče temu, to pomeni s hitro delujočimi dušičimi gnojili, kar je recimo kan, ki ima pol dušika v nitratni, ki je rastlina obliki, ki je rastlinam takoj dostopen in pol amonijski. To se pravi, kan nekako po podatkih oziroma izkušnjah deluje nekako 3 tedne. Splača se je seveda s tem največjim dovoljenim odmerkom kana, ki bo pač, ki ga bojo rastline v talni vlagi takoj posrkale kot nitraten dušik, ali pa celo deliti pač na manjših površinah. Prvi odmerk kana, recimo maksimalen odmerk bi bil lahko 300 kg, to je dobrih
80 kil, kar je dovoljeno pri enkratnem nosu, vendar da gremo s dvemi tretjinami oziroma 200 kg takoj in recimo v obdobju 10-14 dneh 600 kilami kana, kar pomeni, da prvi odmer razdelimo na dva dela in poskrbimo, da so rastline v tem prvem obdobju razraščanja res najbolj založene s dušikom, ki seveda vpliva na število stranskih poganjkov in tudi na dolžino klasov. To vemo, to pomeni na sam pridelek kasneje, če pač sezona in vsa agrotehnika, da je optimalna, lahko pričakujemo kar dobre pridelke. Kaj pa ekološki kmetje, magister Jože Mohar, ti lahko dognujejo samo z domačimi živinskimi gnojili tudi zdaj? Seveda, če govorimo o, recimo, kjer je govedoreja oziroma prašičereja svinski oziroma goveji gnojev, ki ja, uporaba je seveda dovoljena in je potrebna. Po drugi strani in tudi gnojnica, ki je pa seveda predvsej bolj razrečena, po drugi strani pa se potrebno zavedati, da te niže temperature, ki sledijo, pomenijo slabše delovanje živinskih gnojil, to se pravi, ne prihaja do mineralizacije, živinskih gnojil in kasneje tudi ne do nitrifikacije, pomeni, da se dušičen del gnojila spremeni v obliko, ki bo za rastline dostopen in uporaben in to pomeni seveda manjši učinek teh živinskih gnojil kot pa mineralnih gnojil, ki so pač pripravljena za takojšno dostopnost rastlinam. Uh-huh. Torej, če špekuliram, glede na to, da je nekaj dni še toplih napovedanih, čim bolj pohiteti. Tako je. Zdaj delamo pridelke v zeminah. Uh-huh. Kaj pa, gospod Jože Mohar, če se bodo odločili recimo za sejanje jarih žit, torej za presejavanje ali pa tisti, ki niso mogli jeseni posejati v zimnih žit in so rekli, sej bomo spomladi. Kako je z semenom? Trenutno so na razpolago tri sorte ječmena, to so seveda vse dvoredni ječmeni in ena sorta presevne pšenice, ki je to pomeni ozimna in jara, gre za sorto Lenox, ter ena sorta jarega ovsa. Zavedati se pa potrebno, da pri jarinah s zgodnostjo setve delamo enako tudi pridelek, kot sem prej omenil, pri ozeminah s intenzivnim začetnim gnojenjem. Predvsem prej, ko usejemo jarine, če je to seveda možno, večji pridelek lahko pričakujemo, vemo pa, da je potrebno takoj, ko skalijo, iti prav tako s nekoliko manjšimi odmerki dušika, vendar takoj po vzniku, ker pač jarine začnejo takoj z razraščanjem po vzniku in isto in zgodnostjo in s zgodnim gnojenjem spet vplivamo na pridelek pri jarinah. Torej, če zamudimo to fazo, potem se to pozna na pridelku. Tako je, če zamudimo in če zamujamo tudi samo setvijo. Če v teh dneh setov ni možna, seveda na kakšnih mokrih, zelo težkih tleh, da moramo čakati, bolj se premikamo iz februarja v marec in mogoče še v prve dni aprila manjši pridelek lahko pričakujemo in seveda povečujemo tudi samo setveno normo pri jarinah. Kasneje sejemo, gosteje jih moramo sejati, ker se ne bodo več razrasle. Torej, če vas prav razumem, če so možnosti, če tla omogočajo zdaj setev čim bolj pohiteti, sicer pa počakati samo na to, da bo setev mogoče in takoj pohiteti setev. Tako je, to je najboljši zaključek. Uh-huh. Magister Jože Mohar, kaj pa setev krmnega graha? Nekateri pravijo, da bodo sejali tudi bob. Krmni grah je mogoče kultura, metuljnica, ki je pri nas kar malo zapostavljena, vendar jaz osebno sem mu kar naklonjen. Mi imamo trenutno v ponudbi dve sorti, karakter in tiberius, eno zgodnejšo in eno nekoliko kasnejšo. Grah sejemo tudi lahko že v teh dneh, to se pravi ob zaključku februarja in v prvih dneh marca. Občutljiv je samo na zelo nizke temperature po samem vzniku, drugače pa kot vse ostale jarine prenaša kar zgodne setve in enako z zgodnimi setvami pridelamo seveda večji pridelek. Grah ni zahteven seveda, ker je metuljnica za gnojenje z dušikom in ga praktično ne potrebuje dosti. Ni občutljiv na bolezni, je pa zelo dobra krma, ki jo lahko na
govedorejskih, prašičerejskih kmetijah uporabimo. Požanemo ga seveda pred ječmenom in ga lahko pač posušimo ali pa suhega požanemo, meljemo živalim brez kakršne koli obdelave in je po mojem mnenju zelo zanimiva alternativa. Mogoče tudi, če bo dovoljen pri opustitvi te obvezne prahe kot metulnica, če bo pač dovoljeno pospraviti predelek stehnil, se mi zdi tudi zelo zanimiva alternativa recimo soji, a ne, ker ne rabi nobene posebne obdelave. Ko pa se pogovarjamo o bobu, bob se kasneje seje od samega graha, bolj občutljiv na te nizke temperature, vendar pri bobu prvič teže ga je predelati kot grah v naših pogojih, po drugi strani pa se v tujini, sploh v sosednji Avstriji, kjer predelujejo veliko boba, ta proda v glavnem za predelovalno industrijo, za škrob oziroma tudi beljakovinske komponente in tudi v sosednji Hrvaški vem, da obstaja že ena tovarna, ki to odkupuje. V Sloveniji pa žal nekih odkupa pri bobu nimamo in zato se mi osebno ne zdi glih perspektivna kultura za na slovenske njive trenutno. Tako, torej, če bi postavili na tehtnico, verjetno predvsem živinorejskim kmetijam se splača pomisliti tudi na krmni grah. Tako je. In recimo tudi, če zdaj morajo presejati kakšne ozimine, je to lahko še možnost. Kako se modi s krmnim grahom? Krmni grah mogoče malo manj kot ječmen, pšenica, oves, kot žita, to se pravi jarine, vendar vseeno prega vsejemo večji pridelek, lahko pričakujemo grah, sploh kasnejše sorte imajo lahko težavo s prisilnim dozorevanjem, če pride do zgodnih suš, seveda zrne kasneje drobnejše in tudi pridelke manjši, če pa ujamemo pri zgodnejših sortah, to se pravi, ki prej zorijo te optimalne setvene roke, lahko tudi pri grahu pridelamo ne samo tam 3 tone, lahko tudi 4 do 5 ton suhega zrna, kvalitetnih beljakovin za na svoje kmetije za uporabo za krmo. Magister Jože Mohar, pred letom sem videl takrat ob času žetve, da so nekateri napisali, da so po žetvi graha samo dodali še nekaj ljulke, zabranali in potem imeli jeseni še zelo dobro beljakovinsko krmo za torej silažne bale. Je to res? Tako je, grah lahko, če je grah glavna kultura, seveda kot dosevek v grahovo strnišče, se pravi zelo plitvo obdelavo, da pač teh zrn, ki se pri sami žetvi osujejo, ne zatelamo pregloboko, lahko to grahovo strnišče dosejemo pač mnogo cvetno ljulko, ki v poletnem času zraste, v jeseni pa skupaj z grahom pokusimo, posiliramo, lahko bi to naredilo silos, lahko pa tudi obale. No, sam imam s tem že od doma izkušnje, ker sem to preizkušal in povem, da se živali, ko to se lažo graha in lulke žrajo, seveda najprej malo vohajo in so jim je pač malo neprijetno, ko pa se tega vonja in okusa navadijo, pa to zelo rade žrajo, sploh govedo. Tako. Seveda. In krma verjetno je dobra, ker gre za beljakovine tudi. Tako je, lulka prinese seveda sladkorje in ta energetski del, grah pa svojim delom beljakovinski del oziroma surove beljakovine, ki so seveda uporabne za govejo živino. Tako, torej kot možnost, kot razmislek. Če čisto kratko pogledava na stanje pri semenskem krompirju, letos kar veliko povpraševanje in tudi pomankanje semena, kako je pri vas? Pri krompirju zelo stresna situacija, predvsem zaradi pomankanja semena. Govorimo ne samo o slovenskih sortah krompirja, ampak tudi tujina. Manjko določenih sort, manjši pridelki, praktično ni na razpolago drobnega kalibra 28-35 mm, kar določen del Slovenije želi, tako da ljudje, ki to iščejo, najraje vzamejo kalibr 35 do 55 mm, oziroma na trgu ogromno sort kalibra 35 do 60 mm, prav z namenom zapolnitve vrzeli manjka količin semenskega krompira. Kaj so razlogi za manj semenskega krompirja? V teh glavnih evropskih pridelovalkah semenskega krompirja, kot so Nizozemska, Nemčija, Belgija, Francija, manj posajenih površin in tudi manjši pridelki, predvsem zaradi neugodnega preteklega leta,
pozno sajenje in seveda avtomatsko manjši pridelki semena. Po drugi strani pa tudi v lanskem letu velik pritisk predelovalne industrije, ki seveda tudi zahteva svoje površine za krompirje, ki se pridelujejo za pomfrit in čips, zelo visoke cene krompirja za predelavo, ki so vplivale na zmanjšanje površin semenskim krompirjem. Zanimivo je, kako smo pravzaprav odvisni od pridelave, ki ni samo naša, ampak prav v vaši semenarski hiši magister Jože Mohar ponujete tudi slovenske sorte semenskega krompirja. Katere so še na voljo? Trenutno so še na voljo slovenske sorte krompirja, poznane vsem, kot sta Sora in Krka, to sta pač dve starejši, Sora sploh nosilna sorta. Od novejših sort spodbujamo, da pridelovalci in vrtičkari in večji pridelovalci preizkušajo nove slovenske sorte, kot so Blegoš, Tamar in Mangart. No, Blegoš in Mangart rumeno mesnati sorte, Blegoš zgodnja za pridelavo vrtovih ali za domačo porabo, Tamar in Mangart pa poznejši sorti za pridelavo zimnice, Tamar s svetlo rumenim do krem mesom in Mangart z rumenim mesom. Zelo zanimivi sorti po mojih izkušnjah in preizkušanju v našem podjetju, predvsem zaradi dobre odpornosti na vročinski sušni stres, kar je nujno obvezno za vse sodobne sorte, lepim pridelkom tudi v manj ugodnih letih in dobro kakovostjo. Zavedati pa se moramo, da tudi nove slovenske sorte z rumenim mesom, bolj kot ne, v preteklosti smo bili Slovenci zelo navezani. Navezani na belo mesnate sorte, Sora Krka, ne, včasih. Zdaj pa se tudi trend, to se pravi želje porabnikov, obračajo na rumeno meso in seveda na kakovostne sorte. Tako. Za konec, magister Jože Mohar, pripravili ste en gospodarjev priročnik, v njem tudi ponudba semenske koruze, hibridov za različne namene. Slišal sem, da že ponujete semensko koruzo, verjetno jo bova predstavila enkrat v prihodnjih oddajah, pa vendarle, kako je letos s semenom? Kampanja samih zbiranja naročil, proizvodne, to pomeni dodelave semena, pakirane semena se že pri nas seveda odvija, začne se takoj po novem letu. Zakaj spodbujamo zgodna naročila? Predvsem zaradi tega, da lahko po naročilih naših kupcev, ki jih je veliko, seveda pripravimo številne hibride, dveh različnih tretiran, standard in prime, kot ga imenujemo mi, se pravi s nosom insekticida. No, kar je dobra informacija, da imamo zdaj v Sloveniji res registriran nov insekticid, ki ni samo začasno registriran, ampak ima registracijo za večletno porabo. To pomeni, da lahko samo seme pri našem prime tretiranju zaščitimo, se pravi s fungicidom kot osnovnim tretiranjem. Korit je odročalo proti pticam, poleg tega nanesemo seveda gor še nov insekticid Artemide proti strunam in to se pravi talnim škodljivcem, dodamo pa še četrto sestavino, to pomeni stimulator rasti, da poskrbimo, da bi to seme, ko ga se pravi ob seti odložimo v tla, res skalilo in raslo, kot si želimo. Torej, da ima koruza idealne pogoje, če vas prav razumem, predvsem vsi tisti kmetje, ki so v minulih letih imeli velike probleme zaradi strun, ker ni bilo sredstva za ta namen, bo letos lahko drugače. Tako je, sredstva so bila, vendar so bila vedno manj učinkovita, če smo pošteni. No, zdaj s tem novim sredstvom pričakujemo, da ne bi smelo biti težav, je pa sama setva koruze, če se spomnimo dve leti nazaj, povezana tudi s temperaturami tal. Lani in predlani, maji zelo hladni, mokri, kar je seveda za koruzo zelo slabo. No, v primeri, kde ima tok, da je nanešenih na seme, takšno seme laže prebroditi stresne težave, ali govorimo o moči, hladu ali pa v suši po sami seti. In to je, bom rekel, neka garancija za to, da bomo imeli kasneje res pridelek. Magister Jože Mohar, hvala lepa za današnje nasvete, predvsem za nasvete, kako postopati pri ozimljinah, ki so prizadete zaradi prekomerne vlage, pa tudi kako postopati glede setve jarin. Lepo nedeljsko popovdne in se slišimo v eni od prihodnjih oddaj glede letošnje ponudbe semena koruze.
Hvala za povabilo v vašo oddajo. Še mogoče informacija. Naš nov gospodarjev priročnik je na voljo v večini trgovin, ki prodajajo semenski material. Če pa ga nimajo v trgovini, pa ga lahko vsak prelista na spletni strani www.agrosad.si, kjer je v virtualni obliki in več informacij vsem tem seveda se dobi na naši spletni strani. Drugače pa želim eno lepo prvo poslovno nedeljo vsem poslušalkam in poslušalcem Radia Ognjišče. Poslušate podcast Radia Ognjišče. Obiščite našo spletno stran in poiščite še druge zanimive vsebine. Zavedajmo se, da nas kmetijstvo vse preživlja. Za konec, spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci, pa še vabilo na 8. srečanje mladih prevzemnikov kmetij. Odvijalo se bo v torek 20. februarja, pravzaprav celo dopoldne do sredine popoldneva. No, več o tem pa nam bo povedal Jože Očko, koordinator za področje mladih kmetov na Kmetijsko-gozdarski zbornici Slovenije. Gospod Jože, lepo pozdravljeni. Ja, lepo pozdravljeni tudi vi in vaši poslušalci. Hvala za možnost, da tudi preko vaših radijskih valov povabimo na tradicionalno 8. srečanje mlade prevzemnike. Tudi letos ga organiziramo Kmetijsko-gozdarska zbornica in Zveza slovenske podeželske mladine. V sodelovanju s podjetjem SIP, ki nas gosti v svojih novih prostorih. Torej, v Šempetru v Savinjski dolini se bo vse skupaj odvijalo. Kakšen pa je program? Ja, res je, dogodek se bo odvijal v Šempetru v Savinjski dolini v prostorih podjetja SIP. Gosti so seveda zanimivi. V prvi vrsti nam bo ta svoj vidik na pogled kmetovanja predstavila mlada kmeta Domen in Saša Benčina. Predstavila nam bosta pozitivne in negativne vidiki mladih kmetov. Ravno v tem času se soočamo z nekim nezadovoljstvom mladih pri kmetovanju in prav je, da nam te vidike tudi predstavita, seveda pa ni vse črno, predstavila nam bosta tudi svoje pozitivne stvari iz kmetije, na kar bo sledilo predavanje dr. Saša Dolenca, gre za priznanega strokovnjaka z področja umetne inteligence, predstavi nam bo pozitivne, negativne vidike uporabe umetne inteligence in mislim, da bo to tudi zanimivo za naše mlade prevzemnike. Sledila bo okrogla miza z predstavniki slovenskih podjetij, podjetja SIP Šempeter, podjetja Gorenc in podjetja Pivke. Predstavili nam bodo trende, ki se dogajajo v kmetijstvu in pri poslovanju njihovih podjetij, ki tesno sodeluje z slovenskimi kmeti, predvsem z mladimi kmeti. Na koncu bo popcast z Gašperjem Bergantom in z mladimi kmeti. V času srečanja pa bo možna tudi ogled proizvodnje podjetja SIP Šempeter. Torej bi lahko rekli eno zelo napeto, zanimivo dopoldne, ki se bo potem razvilo v popoldne mreženja, pa seveda tudi pogovora. Ko pridejo mladi na kup, se iskrijo ideje, kaj ne? Seveda, tisti, ki že redno hodijo na ta dogodek, vedo, da je to zelo prijeten dogodek, kjer se mladi srečajo, kjer mladi pokrmljajo, si izmenjajo svoje izkušnje, spoznajo nova znanstva in sigurno tistim, ki na ta dogodek pridejo, jim ni nikoli žal. Gospod Jože Očko, za prijavo je bil nekako zapisan datum prejšnji teden. Če se še kdo najde, je še kaj odprtega? Seveda, z veseljem bomo sprejeli še vsakega mladega kmeta, ki se bo odločil. Tako, srečno roko torej pri izvedbi pomembnega letnega srečanja mladih kmetov. Lepo nedeljo vam in družini. Hvala vam za povabilo in mislim, da se srečamo na dogodku. Tako, spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci, to pa je bilo vse, kar sem pripravil za naše današnje druženje. Miha Močnik, ki je poskrbel za to, da nas je bilo dobro slišati, in Robert Božič, ki sem oddajo pripravil in uredil, vam voščiva lepo popoldne, predvsem pa tudi lep delovni teden, ki se odpira pred nami. ...
Zavedajmo se, da nas kmetijstvo vse preživlja. Hvala za poslušanje. Podprite brezplačen dostop do naših vsebin in postanite prijatelj Radia Ognjišče.